dolgih letih stagniranja ima znamenita stavba Name Kočevje nove lastnike in velike ambicije. Na novinarski konferenci so bili razkriti načrti za nova stanovanja in poslovne prostore v tej zgradbi. Skupna višina investicije je približno 5,5 milijona evrov, gradbena dela pa naj bi stekla v kratkem. Definitivno vidimo potencial v teh, bom rekel, novih poslovnih prostorih v spodnjem delu, ki bodo ostali in bodo prišli novi najemniki in imajo definitivno dobre možnosti za poslovanje. In zagotovo, bom rekel, vidimo potencial tudi v stanovanjih, v prvem in drugem nadstropju, ki bodo res lepa stanovanja v centru mesta in to je res unikatna priložnost, ki se pač tako redko pojavi, da škoda, da ne bi to zadevo šli v ta projekt. Gre pa tukaj za približno 40 stanovanj v prvem in drugem nadstropju. Jaz mislim, da bo celo manj, ker tangiramo predvsem na kupce, ki želijo biti v centru mesta in po eni strani tudi na dosegu roke imeti, bom rekel, so naravo, ki jo Kočevje ponuja. Aktivno smo pristopili z lokalnim projektnim podjetjem tukaj Teraplan iz Kočevja, s katerim že delamo na izvedbenih projektih. Pričakujemo konec izvedbenih projektov v roku 2 do 3 mesecev in takoj na to začnemo z izvedbenimi deli. To so gradbena dela in ostala dela. Tako da mi, lejte, če bo šlo po prvotnih planih, predvidevamo, da bomo prišli do uporabnega dovoljenja za stanovanje nekje v roku leto po pol. Prepričano nas je vizija lokalne skupnosti in vizija župana mesta Kočevje, ki ima seveda dolgoročno vizijo in strategijo razvoja tega mesta. In to je eden redkih objektov v mestu, ki trenutno nima neke pametne vsebine oziroma je vsebina tega objekta pretekla. In zato smo se odločili, da podpremo praktično lokalnega investitorja pri spremembi namembnosti tega poslovnega objekta v stanovanjsko. S tem, bom rekel, pripomoremo na ravni, da lahko mesto dobi in da vsi, ki želijo dobiti stanovanja, dobijo ta stanovanja in da objekt, ki je trenutno že nekaj let sameval, dobi neko novo vsebino.